zakon 1999,96 evrov. Kupite jih zdaj. Spuži, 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 spuži. O ne, ne varni žemri. Jo, jaka, pa ne moreš kar televizije na tlak reči. Veš, kuk je to stalj? Pa še daljica si na tla vrgu. Veš kaj, jaz grem zdaj le poročila gledat. Kaj ste včeraj videli? Zjutraj sem se zbudil, pa tako sem videl, sem pogledal čez okno, sem videl, kak je kuža ovce vjelo. Kaj ste potem naredili? Jo, kot sem se začel. Kaj pa potem? Pa sem pa imeli za kosilo neko župo, pa zram neki golaž, pa sem podbil neko črno meso, pa sem pa pomislil na ovce, pa sem... To bo to, hvala, pa ste gledali. Jo, je že konec. Ja neč, jaka, poli vrema, pa mi pa kar spati. Yeah.
hudo. Marjanca, a ti ke misliš na me, se te se sekel na me, to vidiš me tako. Marjanca, a se ti neš ne smiram, to za teboj zazmiram. Oh.